なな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 な
dobrodošli spet v mojem bralnem kotičku. Tokrat vam bom predstavila svojo najnovejšo zgodbico v verzih Kokoška Rozalija želi postati slavna. Preko daljav in preko mest se sliši magična povest. Koč, že zelo dolgo nazaj, ampak res dolgo nazaj, tam, kjer pada sonce z neba, je živela kokoška Rozalija. Bila je prav mična gospodična, v kokoši šoli je bila odlična. Želela je postati igralka znana, kakor Zala Zarana. Šolo uspešno je zaključila in se v Ameriko odselila. Cela vas je jokala, ko je odpotovala. Žulje je imela, a je potrpela. Ni bilo lahko, vendar ustrajna je bila zelo. Dnevi so tekli in čas je minil. Ko nekega dne petelinček Viktor kokoško Rozalijo je odkril. Dala je vse od sebe in se potrudila, ter že njeno slavo dobila. Konec! Zala Zarana je bila prva slovenska igralka, ki je uspela v Hollywoodu. Nastopila je v kar 20 nemih filmih. Prijateljevala je tudi s Stanom in Olijem. Mogoče uganete, katero je bilo njeno pravo ime? Rozalija Sršen. Preko daljav in preko mest se sliši magična povest. Nekoč, že zelo dolgo nazaj, ampak res dolgo nazaj, tam, kjer pada sonce z neba, je živela kokoška Rozalija. Bila je prav mična gospodična, v kokoši šoli je bila odlična. Želela je postati igralka znana, kakor Zala Zarana. Šolo uspešno je zaključila in se v Ameriko odselila. Cela vas je jokala, ko je odpotovala. Žulje je imela, a je potrpela. Ni bilo lahko, a ustrajna je bila zelo. Dnevi so tekli in čas je minil. Nekega dne petelinček Viktor kokoško Rozalijo je odkril.
dala je vse od sebe in se potrudila ter željeno slavo dobila.